Tako da dovolite si sanjati, pišite svoje sanje čim bolj pogosto in jih analizirajte. Pa ne na tisto prvo žogo, poskusite iti malo globlje. Kaj je to spodaj? Kaj si jaz resnično želim? Je to, kar sem sanjala, na kakšen način povezano z mojimi vrednotami? Je to na kakšen način povezano z tem, kako živim? Kaj izkušam sedaj v tem mojem življenju? In dajte si še enkrat, dajte si sočutje, ljubezen, povejte si, da ste vredni. In ko ugotovite, kaj vaše sanje pomenijo, vdihnite, preštejte 5, 4, 3, 2, 1 in nekaj naredite. Pozdravljeni v moji današnji sanski deželi, kjer bomo govorili o sanjah. Ravno kar berem Freudovo knjigo o razlagi sanj in se mi je zdelo tako zelo dobro, da se malo tudi potopimo v te vode. Kaj sanje pomenijo? Zdaj po Freudu so sanje neke vrste neizrečene želje, nekaj, kar si mi sami pri sebi ne dovolimo, kar v sebi tlačimo oziroma kar na nek način si želimo, ampak si ne upamo izraziti. Ne? In me zanima, ali sanjate. Se spomnite svojih sanj. Kolikokrat, ne vem, na teden se spomnite svojih sanj. Jaz sem včasih zelo, zelo dosti sanjala. Zdaj pa nekako več teh sanj ne morem priklicati. In sem se odločila, da bom začela ponovno z pisanjem sanjskega dnevnika. Kaj to pomeni? Da zvečer, preden gremo spat, se enostavno si damo namen, da se bomo teh svojih sanj spomnili. In zjutraj, ko se zbudimo, preden gremo ven iz postelje, preden gremo na WC ali pa pit vodo ali karkoli drugega, vzamemo tisti sanjski dnevnik v roke in zapišemo, kaj se približno vsaj spomnimo. In ko bomo se v tem trenirali, ko to delamo enkrat, dvakrat, recimo en teden skozi, se bomo začeli ponovno naših sanj spominjati. Kajti naših možganom damo nalogo, da je pomembno, da se teh sanj spomnimo. To sem ja že enkrat počela in resnično deluje. Če vsak dan gremo zaspati z namenom, da se sanj spomnimo in jih zjutraj zavestno obudimo in jih zapišemo, bomo kasneje lahko te sanje priklicali. In kaj potem, ko imamo te sanje? Ko imamo te sanje, je pa potrebna analiza. Kaj zdaj pomenijo? Ponavadi je to nek naš notranji čustven oziroma psihološki del, ki ga na nek način poskusimo malo potlačiti navzdol. Ali so to kakšni strahovi, ali so to kakšne želje, ali je to neka stvar, ki se jo na nek način ne želimo priznati. Ene zelo znane sanje, ki jih najdete v mnogo kateri psihološki knjigi, so takšne, ko je en moški sanjal, da je miza. In nekako mu ni šlo koncept, saj jaz se s temi sanjami ne morem poistovetiti. Jaz nisem miza, jaz nisem predmet, jaz sem živa stvar. Ampak ko so šli raziskovati, so ugotovili, da v bistvu je on v tistih svojih sanjah videl, da na to mizo vsi nekaj odlagajo. In odlagajo to, in odlagajo tisto. In ko so začeli potem še malo globeti to vnotr v to, so ugotovili, da se v bistvu on počuti resnično, kot da v službi mu vsi nalagajo službene obveznosti, katerih ne more rešiti. Doma žena in otroci imajo vsi neka pričakovanja od njega. In se je on počutil v bistvu v resnici kot nekakšna miza, na katero vsi se odlagajo oziroma je čutil tisto breme vseh stvari, ki jih je videl na mizi in se je pač bal, da se bo zlomil. Tako da so take stvari, ki jih sanjamo in morda sploh niso povezane z tem, kaj mi v resnici živimo, imajo vseeno povezavo na neki globi simbolni ravni. Teda vas vabim, da začnete te svoje sanje pisati. In morda jih na začetku niti še ne boste znali interpretirati. Ne? Zato je fajn imeti tisti dnevnik, tisti zvezek. In potem gremo gledati za nazaj. Aha, sanje. Pred enim tednom sem sanjala to in to in to. Ko zdaj pogledam malo iz drugega vidika, kaj bi lahko te sanje pomenile? Na kakšen način si jih lahko sedaj razlagam? Kakšen je njihov globi pomen? Jaz kot otrok sem recimo zelo dosti krat sanjala,
Mi živimo v hiši, ki je v bistvu na enem vrhu grička in je potem ena kotanja in na drugem vrhu grička, ki je zelo blizu, je pa druga hiša. In jaz sem nenehno sanjala, to so bile res take zaporedne sanje, kako v tisti hiši živi en zmaj in bruha ogenj na našo hišo. In jaz sem našo hišo neprestano pleskala z nekimi čarobnimi barvami, ki so ta ogenj odbile, tako da je naša hiša ostala cela nepoškodovana in tudi mi vsi v njej. Na tisti drugi hiši je živel stric, katerega sem se jaz kot otrok bala, kajti bil je velik, močan, imeli so kmetijo in malo bolj surov je bil. Ne? Ampak je bil dober po srcu. Vendar je tista njegova podoba, tisti njegov glas, njegova drža, hoja je v meni zbujala grozo. In sem se ga bala, čeprav so mi vsi govorili, pa se nimaš kaj za bat. In resnici se nisem imela kaj za bat, ampak sem se ga kot otrok. In sem pač sanjala, da je neke vrste grožnja, ne, za nas. In sem želela to na tisti otroški, magičen način preprečiti. Za tistimi svojimi čarobnimi barvami v roki in vsem. In še, by the way, danes obožujem zmaje in vse, kaj se dogaja z njimi. So mi pač taka lušna, magična bitja, ki so ali niso, glavne meni so, jaz jih imam rada. Teda zdaj, ko imamo določene sanje, vzamite si 10 minut zjutraj, ali pa potem čez dan, ko malo že pozabite na te svoje sanje, pa vzamete tisti svoj zvezek v roke, poglejte, kaj ste zapisali, kakšne občutke ste čutili zraven. Kaj je tu notri takšnega, kar bi lahko te vaše sanje v bistvu razložilo? Ne? In Freud je, na primer, podal en tak zelo zanimiv primer, kjer je ena mlada ženska, to je pač v tistih starih časih še bilo, je prišla k njemu in je rekla, da je sanjala, da je od njene sestre mlajši otrok v krsti, da je umrl. Ne? In je rekla, glej, to ne more biti nekaj, kar si jaz želim, ker jaz si ne želim, da bi on umrl, ker je pač ga imam ful rada. Ampak starejši bratec je pa že umrl, ne? Katerega je imela raje. In ko sta šla raziskovati, kaj se je dogajalo, ne, sta prišla prvo do tega, da bi morda ona raje videla, da bi mlajši bratec umrl namesto starejšega, ne, ampak to ni bilo to. Potrebno je iti malo globje. Poanta je bila v tem, da je bila ona zaljubljena v enega moškega. In ta moški je nekaj časa je dvoril, potem pa je zaradi tiste starejše sestre je pač prepovedala to zvezo, ga več ni bilo blizu. Ampak, ko je tisti starejši otrok umrl, je vseeno prišel na tisto žalno slovesnost in je ona v bistvu na nek način si podzavestno želela njega toliko videti, da je povezal tisti njen nezavedni um, to priložnost, če bi nov otrok umrl, bi on ponovno prišel in ona bi ga videla. Ne? To so res taki skrajni primeri in vidimo, na kak način naša podzavest deluje. Ne? In je zelo fascinantno potem, ko se malo poglobimo v svoje sanje, kaj nam v resnici sporočajo, kaj so tiste naše primarne želje, kaj je tisto, kar si globoko v sebi želimo in na nek način si tega niti ne priznamo. Ne? Recimo, da ste v zelo slabi vezi ali pa v zelo slabi službi in čutite tiste pritiske, ampak si ne priznate, da je toliko hudo, da je toliko slabo in potem morda sanjate o takšnih stvarih. In sanje vas samo na nek način poskusijo vaš zaveden um prebuditi, mu pokazati, kaj je tista srčika problema. Kaj želite in skrivate sami pred seboj. Ker morda menite, da to ni najbolj primerno. Ne? Tako da dovolite si sanjati, pišite svoje sanje čim bolj pogosto in jih analizirajte. Pa ne na tisto prvo žogo, poskusite iti malo globlje. Kaj je to spodaj? Kaj si jaz resnično želim? Je to, kar sem sanjala, na kakšen način povezano z mojimi vrednotami? Je to na kakšen način povezano z tem, kako živim? Kaj izkušam sedaj v tem mojem življenju? In dajte si še enkrat, dajte si sočutje, ljubezen, povejte si, da ste vredni in ko ugotovite, kaj vaše sanje pomenijo, vdihnite,
Preštejte 5, 4, 3, 2, 1 in nekaj naredite. Karkoli. Sam nekaj naredite. Neko akcijo. Da začnete uriti svoje telo, svoje možgane v tem, da je potrebno delovanje. Kajti delovanje je tisto srčiko vsega, brez katerega ne bi bilo nič okoli nas. Ne? Res, da smo ljudje leni in izumljamo določene stvari, da bi bilo nam lažje, ampak če nekdo ne bi razmišljal o tem, da mu v določeni situaciji ni v redu, še zdaj ne bi imeli avta, še zdaj ne bi imeli telefona, televizije, ničesar. Ne? Tako da dovolite si delovati v smeri tistega svojih želja, svojih razmišljanj in enostavno bodite. Imejte čudovit dan, tukaj se bom od vas poslovila, zapišite svoje sanje, pišite jih v zvezek ali na računalnik, sam toliko, da jih pretvorite v nek format, lahko jih tudi posnamete, se posnamete, kaj ste sanjali in potem kasneje to poslušate in poskusite resnično najti tisto srčiko, kaj se dogaja z vami na vaši notranji čustveni ravni. Na? In sanjajte, čim več sanjajte, sanje so fajn, sanje so super in se vidimo jutri zjutraj ob 8. Čau, čau!